v Sloveniji smo že imeli Facebook skupine s 50 tisoč, ne vem kakšnih gorečih fanov, pa pol pride 200 ljudi na žur. To je normalno, to je normalno. Ampak teh 9000, ko je reklo ja, je nekaj začutilo in se odločilo nekaj povedati. To je potem fajn. Ok. Mogoče vseeno še, no. Kaj je pravzaprav, zakaj ste tukaj, no? Še povejste na kratko mogoče vseeno. Pa če mislite, da ta protest bo kaj pomaga k temu, da se recimo napovedi oziroma sprejem ratificira, ne bo se ratificiral ali ne to pravzaprav ne bo nič pomagalo? Striktno pravno gledano je ta stvar itak en tak zelo dolgotrajen proces, ker tista že medla ostrina same akte še dodatno, ko gre na vzdol, to ni problem. Stvar je pač v načinu, kako se tovrstni sporazumi, ki zadevajo celotno človeštvo, nekako probajo pohekarsko zgoditi zunaj javnosti. Javnost bi morala imeti priložnost nekaj reči na temo stvari, ki jo tako izrazito tangirajo. Zato je ta protest pomemben, povedati, wait, čakajte malo, ne morete brez nas. Aha, pa to vas ne pravzaprav ne moti, predvsem to, kaj vsebuje, ampak na kakšen način se je to naredilo? Za začetek je problematičen sam ta način, vsebinsko se bi posplačalo pogovarjati, ampak ne za potrebe dvosekundnega soundbajta za televizijo. Ja, to verjamem, ja. Hvala. Ej.